Dobro, lepo pozdravljeni vsi, ki bi se radi naučili igrati kljunasto flavtico. Flavtica je zelo enostaven inštrument in seveda tudi zelo zabaven. Ima že zelo dolgo zgodovino, že v prazgodovini so si ljudje krajšali čas, tako da so pihali v različne votle, kosti, votle, vejce, izdolbili kakšno luknjico in izvabljali različne zvoke. Flavtico poznamo tudi širom sveta kot ljudski inštrument v zelo raznovrstnih izvedbah. Najbolj popularna pa je bila v času baroka, ko so skladatelji zanjo pisali tudi zelo zahtevne, virtuozne koncerte grose. Danes jo tudi poznamo, lahko tudi v kakšni zabavni pesmi, rada pa bi vas naučila nekaj osnov. Flavtica ima 8 luknjic, zadaj eno in spredaj jih je še 7. V flavtico pihamo, ker spada v skupino pihal. Zelo pomembno je, da v flavtico pihamo enakomerno. Ton prekinjamo z jezikom. Se pravi, kot da bi hoteli oblikovati zvok T. Med igranjem seveda prekrivamo luknjice. Uporabljamo obe roki, ki flavtico držita zelo mehko, sproščeno. In sicer leva roka prekrije zadnjo luknjico s palcem in prve 3 s prsti. Desna roka pa prekrije spodnje 4 luknjice. Ko pokrijemo luknjico, mora prstna blazinica prekriti celo luknjico, sicer se zvok ne oglasi lepo. In sicer danes bi se najprej naučili ton H. H1 najprej prekrijemo s palčkom zadnjo luknjico in zgoraj prvo. Desna roka samo podpira skupaj s palcem. Ton H zveni takole. In zdaj bom zaigrala 4 četrtinke na tonu H. Pa poskusi še z mano. Če pokrijem še drugo luknjico, se oglasi ton A1. Poskusi še z mano. In še, če pokrijem 3 luknjice, se oglasi ton G1. Pa zaigraj še z mano. Torej, poznamo že 3 tonske višine G, A in H. In ne boš verjel, to je že dovolj, da zaigramo zelo lepo in najbolj enostavno pesmico na svetu, ki jo imamo samo tukaj pri nas v Sloveniji, to je Bitenčeva Kuža pazi. To pa te naučim v naslednjem videu. Adijo!